vedno koliko, ne? Ampak to so bili gospodje profesor. Kakršnih, recimo, potem nismo bili nekaj časa navajeni. Ne? Vsaj, recimo, tisti profesori, ki so se sicer med sabo včasih se niso razumeli. Ne? Tudi so bi skrijali včasih, ne? Nekateri z nekaterimi. Ampak noben od študentov tega ni opazil. Potem noben od teh profesorov se ni trkal po prsih, ne vem kaj, pa delal, ja, mi pa mene niste ne premalo citirali, ampak ni bilo tega, ne? Ni bilo tega. Torej, nahtjal od tega ni bilo tega. Nahtjal je naš patriarh, ki smo ga vsi spoštovali, ko je stopil noga, smo vstali, avtomatično nas je vrgel na konc, ko smo bili asistenti. Ne? In smo počekali še obmem v svojo sobo, kjer se je potem usedil za svojo mizo in potem od Bermudsko tisto popodansko ulico. Ja, ampak mi smo njega spoštovali. Potem profesora Mož, ki je bil najboljši govornik, najboljši predavatelj, recimo iz jezikoslovja, kasneje jih jaz slišal. On je bil, pa je bil strb, nekaj 150, ne? 55. 55, no, evo, 55. To se pravi, 15 let najživo od tega, ko smo mi zva zdaj šli. 20 let najživo od tega, ko mi na mene našel prijatelj. Ampak bil je, ni napisal tisoč enot. Napisal je, ampak tisto, kar je napisal, je pa pravzaprav resnično nekaj, kar leži. In jaz se spominjam profesorja Aleksejeva iz Leningrada, ki je rekel prav najboljši predavatelj, ki sem ga jaz ni šlemno slišal, je bil profesora Moš iz Ljubljane, ki je predal enkrat v Leningradu in potem prinesel tisti nesrečni študijski načrt. No, ali pa recimo tudi drugi profesori, tisti, ta prva generacija, treba na posebna generacija, ne? Od svir, recimo, kar se literature tiče. No, on je bil govornik, ampak včasih smo mi potem ugotavljali, da tisto je malo leporečje, ne? Nekaj manjka, ne? Da manjka podprtost, ne? Sicer je bilo krasno poslušati, ne? Ne smeri, ne? Ne smeri, ne? Ampak to je on dramatično začel, ne? Predavanja, kakorkoli, ne? Držal v napetosti, vsem v auditoriju, ampak to je kot to. No, potem je prišla druga generacija profesorjev, ne? Ker je profesor Slonek, profesor Mošnikova, ne? Mi smo jih se radi imeli, ampak to niso bili več tisti, ne? Bili so veliko ljudje, ampak seveda ne, tista prva začaranost z velikimi profesori, ki smo jih mi še doživeli, ne, je bila nekaj dikaj. To je bil prvi razlog, torej, da sem jaz vesel, ne, da sem doživel te naše profesori. Drugi razlog je bil, da sem doživel kakve čudovite kolege in prijatelje od 45. leta naprej, ne, profesore Kupin, je bil takrat še romanist, zdravo, ne res, slovenščina pa francoščina, ne se živi. Zelo francoščina na prvem mestu, aha. Ti bom nekaj trulanč, bo zdaj povedal. Le stvari, da je pit, a bordo, da je pit, in blanc. Torej, in zdaj seveda, kaj še, ne? Potem, tam gori je bil profesor Weber, njega je pa vlekel na slavistiko. In je prišel na slavistiko, tista francoščina je bila potem pod C, je slovenščina bila naenkrat pod A. Potem je bilo pa neki, ne, da nisi pri Cvirku hotel delati, ne, rekel, kako bi se jaz v Cvirka tolcu, ne, kje si vzel vlušeno pod A, in slovenščino pod C, jaz če jaz če ne bo treba idati. Je to fantastičen, ki isto fizično razmišljajo. Ja, pa te nisem rekel tega. To si ti
Dobri prijatelji, dobri kolegi, s katerimi z večino smo ostali dobri prijatelji, ko je prav dotamst. Do se svoje 70 letice, ne? Torej, gre to čest. Potem tretji razlog je pa, seveda, da sem doživel take študente, vse je večina tudi je bila vendale tudi mojih študentov, ne? Pa ne res večina, ne vsi, ampak precej. In da raze, torej nove je pokalenje, kar bi rekel, rastejo pa nove je pokalenje. Tako da lahko v miru človek odhaja v tistih zaslužnih in prepušča najšim tisto svoje ukvarjanje z mladino. Vse je danes mladina tudi ne vzdaja. Te še nam pogleda, da je v avdobusu, ti se vsi tvoj štjen, ti imaš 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 jaz vam želim seveda vsem skupaj, da bi tudi dočekal takega življenja. Vse 70 let danes to nekaj.